Torej, v Novi Sloveniji smo apsolutno negativno presenečeni nad predlogi, ki jih v zadnjem obdobju predstavlja v javnosti Ministrstvo za finance. Tukaj bi izpostavil dve stvari. Prva stvar je tako imenovana davčna reforma, ki v bistvu to ni. Ne, gre za dodatne davčne obremenitve, ne davčne razbremenitve, in tisti, ki je pričakoval, da bomo z davčno reformo dobili razbremenitev plač, da bo ljudje imeli večje plače, dobivamo dodatne obremenitve in neko obvezno tiskanje računov iz avtomatov za pijače, kar predstavlja zlasti dodatno birokracijo. Ampak o tem je bilo že v preteklosti veliko rečenega in bo tudi v bodoče v Novi Sloveniji absolutno tako nonšalantnim predlogom ministrstva za finance absolutno nasprotujemo tudi tej mini kvazi davčni reformi. So pa negativno zlasti presenečeni v zadnjem teden dni, ko je vlada Roberta Goloba na predlog ministrstva za finance predstavila javnosti predlog glede normiranih podjetnikov, in sicer po številnih informacijah, ki jih imamo v Novi Sloveniji, se zlasti ta predlog, kar nas žalosti, nanaša na zdravnike in tudi, kar nas še bolj žalosti, na kmete. In sicer, kot kaže, je ta ideološki boj, ki ga vlada že samega začetka naprej bije proti kmetom in tudi proti zdravnikom, prerasel v to, kako jih v bistvu finančno dodatno stisniti, kako jih priviti, da bodo bili poslušni. Torej, številni, tako kmetje kot zdravniki, v popoldanskem času izven svojega delovnika opravljajo tudi dodatne, bodi si zdravstvene ali pa kmetijske storitve, preko svojih SP-jev. In te želi vlada, kot kaže, še dodatno omejiti. Lahko bi rekli noro, ne? Na eni strani se borimo za več samooskrbe, za ekološko hrano, za razvoj podeželja, na drugi strani pa imamo vlado, ki te iste kmete dobesedno stiska za vrat. Spet, ne, noro, imamo dolge čakalne vrste, kaotično stanje v slovenskem zdravstvenem sistemu in kot kaže, se vlada odločila, da bo to kaotično stanje v zdravstvenem sistemu in čakalne vrste torej skrajševala na tak način, da bodo dobesedno preprečevali in prepovedali, omejili zdravnike pri njihovem delu. Torej, to opozarjamo v Novi Sloveniji, se zagotovo ne bo dobro končalo. Ne za kmete, ne za zdravnike, zlasti pa ne za državo, kajti oboje, torej kmete in zdravnike, potrebujemo. In če bo vlada nadaljevala s tem tempom, bomo zagotovo pridrveli v katastrofo. Torej, žrtve te ideološke vojne, ki jo vlada bije in s tem pridobiva zgolj samo politične točke proti podjetnikom, zdravnikom, kmetom, ne, to gre v skupno kolateralno škodo celotne države. Zdaj, sam predlog finančnega ministrstva, če bo sprejet glede omejitve normirancev, bodo normirani odhodki, se pravi, ne bodo več priznani tistim normirancem, ki bodo presegli mejo 60 tisoč evrov letnih prihodkov. Danes je ta meja postavljena na 100 tisoč evrov. Pri popoldanskih podjetnikih pa se ta meja po napovedih ministra znižuje zdajšnjih 50 tisoč evrov na 30 tisoč evrov. Torej, samostojni podjetniki, torej normiranci, so skupina podjetnikov, ki so bodi si na začetku svoje poti, imajo določeno poslovno idejo, imajo smart-up, imajo start-up, imajo neko idejo, ki jo želijo razviti, ali pa imajo izvajo dejavnost, kjer ni kakšnih velikih stopnih stroškov, naprimer svetovalne dejavnosti, cel nabor poklicov povezanih s sodobnimi tehnologijami, visokimi tehnologijami, digitalizacijo in tako dalje. Torej, samostojni podjetniki niso v enakopravnem položaju z redno zaposlenimi, to se velja zapomniti. In iz bruto prihodkov morajo ne nazadnje financirati svoj lasten dopust, morebitno bolniško, malico, prevoz in še druge stroške. Težje tudi pridejo do kreditov, do s tem tudi nakupov stanovanj, zlasti to velja za mlade in tako dalje. Torej, normiranci so edini sistem ta trenutek, ki dejansko funkcionira. In kot kaže se minister za finance, vse verjetnosti na predlog samega predsednika vlade, odločil, da bo tisto, kar najbolj deluje in kar je zelo učinkovito že več kot 10 let, da bo ravno to brutalno
omejil in da bo bil to ideološko vojno še naprej. In pri tem velja izpostaviti. Ministrstvo za finance je že 2 leti nazaj poseglo v ta zakon, v normirance in je to mejo zniževalo. In nekateri so rekli, ok, imamo nova pravila, so se vdahnili. Ampak glej, ne, te ideološke vojne kar ni konec. In čez 2 leti spet pride minister za finance z novim predlogom, kako te iste produktivne ljudi, ki imajo ideje, ki imajo vizije, kako jih dodatno omejiti. Torej, davčne obremenitve so bile sedaj ta sistem, ki funkcionira, absolutno znosne. In v Novi Sloveniji želimo podariti to, kar podarimo pod to vlado venomer. Ne? In sicer naj se vlada odloči, da razbremeni plače redno zaposlenih, da razbremeni delo in na nek način ostale obdavčitve se približajo v bistvu obdavčitvam, kot jih zdaj poznamo pri normirancih. Torej, to bi bilo spodbudno sporočilo za vse, torej za redno zaposlene in tudi za samostojne podjetnike. Vlada pa, kot kaže, se je raje odločila, da bo ta sistem, ki deluje, žal do konca razbila, ne naenkrat, ne, ampak postopoma, kar pa je za te ljudi, ne, ki sem jih prej naštel, še bolj boleče. Torej, v Novi Sloveniji samostojne podjetnike vidimo kot živahen in kreativen del malega gospodarstva. Mnogo krat rečemo, da so to tudi hrbtenica, tista os, jedro, ne, slovenskega gospodarstva, tam se razvijajo ideje, tam prihajajo nove pobude, da se celoten voz tudi takrat, ko državi, ko industriji, gospodarstvu ne gre dobro, da takrat ta voz vlečejo ravno oni naprej. In če jih bomo dodatno davčno obremenevali, če bomo bili to ideološko vojno proti njim, potem bomo to hrbtenico dobesedno zlomili in ostalo nam bo bore malo. Za konec bi še rad predstavil, kakšni so pa javnofinančni učinki tega mega paketa, ki ga predlaga gospod Boštjančič. Ej, če kdo misli, da bo država zaradi tega, ker bomo normirance oklestili, obogatela, se dejansko moti. Sprejem zakona bo popodanskim normirancem, ne, naložil za okoli 9 milijonov evrov več dohodnine, medtem ko pa polnim normirancem naložil 3 milijone evrov dodatnih plačil davka. Torej, pogovarjamo se dejansko o 12 milijonih evrih, ki bomo zaradi tega, ne, ker bomo uničili sistem normirancev, jih pridobili v državni proračun. In tukaj se pojavlja vprašanje, ne, ali se res plača celo kravo ubiti zaradi enega stejka. Ne. Mi mislimo, da ne, in da je to napačno sporočilo. Ta sistem bi moral ohraniti takšnega, kot ga zdaj poznamo, kajti na drugi strani finančnega učinka ga dejansko ni.